Po nekaterih ocenah, ne naših, zgolj tistih, ki so jo že videli, ena najlepših zastav, kajti usklajenost med dimenzijami same zastave ji zelo, zelo pristaja tudi steber, na katerega je obešena. V počastitev 15. občinskega praznika, ki smo ga praznovali 15. junija vsako leto, v počastitev 27. rojstnega dne, odkar je občina Videm nastala, in v počastitev 30. obletnice naše države smo na predvečer 24. junija izobesili to čudovito lepotico slovensko zastavo.